Najboljši čas za nabiranje pičev je januar, lahko tudi v februarju. In po biodinamiki si izberemo čas, ko se dviguje lunin lok, to je v setvenem koledarju v Belem polju. Največkrat se naredi napaka, ko imamo nageljne v šopku, pa jih potem v bistvu pripravimo za v vodo, v vazo, da enostavno pri kolencih takole odlomimo steblo, vendar žal to ni pravilno. Taščin jezik je rastlina, ki domuje v Afriki, se pravi, kot vemo, so pogoji tam suha klima, viske temperature, toplota. Zmešamo, da se sladkor stopi. Dodamo vaniljev sladkor za aromo. Cepiče za spomladansko cepljenje sadnega drevja naberemo po zimi v času globokega mirovanja drevja. Najboljši čas za nabiranje cepiče je januar, lahko tudi v februarju. In po biodinamiki si izberemo čas, ko se dviguje lunin lok, to je v setvenem koledarju v Belem polju. To delamo na dan za plot, do povdne, zjutraj, ne glede na to, kakšne so temperature. Tudi če je drevje zmrzneno, ni nič narobe. Naberemo jo in shranimo potem v hladilnik. Za cepljenje si izberemo kratke rodne veje, recimo takole, in na tistem delu jablane, ki gleda na jug ali jugovzhod zahod. Cepiče izberemo na južni strani drevesa, zaradi tega, ker je južna stran vedno bolj osočena in je les kvalitetnejši in genetski material ravno tako z južne oziroma jugozahodne strani, kakor pa iz severne strani drevesa. Ne nabiramo takih vertikalnih vodenih pogavkov, ker za cepljenje niso primerni. Nabrane cepiče, to so enoletni poganki rodnega lesa, nabranega na drevju, potem pripravimo za skladiščenje v hladilniku. Odrežemo ga na primer do dolžino, recimo da je to nekje 30 cm, odrežemo vrh, ki za cepljenje ni primeren, ravno tako ni primerna spodnja tretjina cepiča, zato jih lahko skrajšamo na obeh delih. Skrajšamo ga tako, da pri spodnjem očesu pustimo približno 2 cm ravnega, zato da se ta del ne izsuši. Recimo, ta cepič je kratek les in ga ne bomo uporabljali, naslednji je že dovolj dolg, ta bi tudi bil, no ta je predolg, recimo, da skrajšamo od zgoraj in od spodaj. In dobimo tole šibo, ki bo spomladi primerna za cepljenje. Iz nje pa lahko cepimo 4 ali pa 5 dreves, odvisno od števila očes. Takole. Pripravljene cepiče označimo z ustrezno nalepko in z vodoodpornim pisalom. Tole je sorta bobovec, zato napišem bobovec. Potem cepiče zalepimo s tem lepilnim trakom. Lahko uporabljamo kakršenkoli trak ali selotejp. Važno je, da se nam napis ne zbriše. No, ko smo cepiče pripravili, pripravimo lahko jablane od hruške, potem od rumene slive, od breskve, od češnje, sorte van, lahko tudi od leske, tudi od ribeza in aktinidije. Vse cepiče pripravljamo na isti dan, v istem času, v mesecu januarju ali v mesecu februarju, kako smo rekli, v času globokega mirovanja. Potem te cepiče lepo zložimo in jih zavijemo v časopisni papir. Vzamemo več plasti. Tole. Od spodaj naredimo zavihek in potem natočimo vodo. Papir dobro namočimo z vodo, dobro je, tako da se v bistvu papir navlaži in potem ta vlaga
preko 4 mesecev ali pa 3 mesecev, ko so cepiči v hladilniku, zdržuje svežost samih cepičev. Na koncu višek vode odcedimo in postavimo cepiče v polinil vrečko. Vrečko dobro zatesnimo, takole, z gumico. Pa še z druge strani. In ker je ena plast polinila premalo, uporabimo dve plasti. Ker ko bodo cepiči zamrzneni, tako dolg čas, se vseeno izsušijo. Na ta način pripravljeni cepiči bodo v zamrzovalniku hladilnika počakali do cepljenja. Cepljenje pa opravimo takrat, ko se drevje pripravlja k cvetenju. Cepiči bodo zamrzneni na temperaturi nekje -5°C. V zamrzovalniku na temperaturi do -5°C cepiči ostanejo do aprila, ko opravimo cepljenje. Za oskrbo sadnega drevja je Slavko na osnovi setvenega koledarja Marije Tun in predavan o sadjarjenju pripravil sadjarski koledar. Razdelil ga je na opravila v sadnem vrtu skozi leto, dodal dneve iz koledarja Marije Tun in opisal opravilo. V mesecu februarju lahko od začetka je padajoč lunin lok, v tem času lahko sadno drevje presajamo. Se pravi v času za cvet 3. in 4. februarja, čeprav ta čas ni najprimernejši. Potem se začne od 6., 8., 15., 17. februarja lahko nabiramo cepiče. Potem v času za plod lahko škropimo sadno drevje z pasto za sadno drevje in škropimo tudi z preparatom gnoj iz roga za spodbujanje rasti korenin. Že stari ljudski pregovor pravi, da Valentin prinese ključ od korenin in v tem času so korenine že začele z svojo aktivnostjo. Nagel je ravno tako zelo pogost v asortimanu rezanega cvetja. Če tako pogledamo to rastlino, najprej preverimo, kako je tukaj spodaj, kakšno stanje. Če je spodnji del suh, potem imamo opravka s staro rastlino. V tem primeru, ko ga imam jaz, vidimo, da je nagel svež. Največkrat se naredi napaka, ko imamo nageljne v šopku, pa jih potem v bistvu pripravimo za v vodo, v vazo, da enostavno pri kolencih takole odlomimo steblo, vendar žal to ni pravilno, tukaj le nagel ne bo popil kaj dosti vode, namreč v kolencih niso dovolj razvite vodovodne cevi. Cvetličari temu pravimo tudi nodiji in tako v tem umestnem delu med kolenci oziroma na internodiju naredimo ponovno, kot smo se že naučili, poševno rez z ostrim rezilom. Nagel, ki ga potrebujemo za šopek na pokopališču, za žalni aranžma, užičimo tako, da s cvetličarsko žico prebodemo spodnjo zeleno glavico, nežno upognemo obe dve strani žice, sledimo peclju, za daljšo žico ovijemo krajšo in potem seveda tudi steblo. Tako imamo ojačen nagel in pripravljen za šopek na pokopališču. Ravno tako imam tukaj le tudi eno posebnost, namreč to so genetsko spremenjeni turški nageljni, ravno tako jih oskrbimo kot navadne nageljne, odstranimo liste, spodrežemo med kolenci in so pripravljeni za šopek. Pri rezanem cvetju je dokaj pogosta tudi orhideja cimbidium. Tukaj vidimo večje cvetove na sami veji. Velikokrat so dekorirani po en cvet, vendar tukaj imamo celo vejo. Pomembno je, da orhideje niso na temperaturi pod 4 stopinje, zaradi tega, ker drugače potemnijo cvetovi in pa seveda moramo narediti poševno rez. Ta veja ima močno steblo, je v dobri kondiciji. Pomembno pa je vedeti nekaj prav posebnega, namreč sama
orhideja ima tako oblikovan cvet, da dejansko je tale osrednji del, ima funkcijo prestajalne steze. Ko žuželka prileti na ta cvet, ji te rdeče oznake pomagajo, da pride v središče cveta. In zdaj, če si predstavljamo, da žuželka prileti sem in gre v središče cveta, potem seveda se tale kapica odlušči. In tukaj le potem gre pelot na to žuželko, ki ima potem to na hrbtu, žuželka se napije iz medovnikov in potem gre na drugi cvet. In s tem, ko gre na drugi cvet in gre v cvet sam noter, cvet opraši. Torej, zakaj je pa ta zgodba za nas pomembna? Zato, ker v primeru, če se ta kapica odlušči, potem ta cvet ne bo več držal 3 tedne, kot smo mi navajeni pri svežih orhidejah, ampak celo samo 3 dni. Tako da bodimo previdni, pustimo te kaprice pri miru, samo ostro spodrežimo. In nežno postavimo vejo v vazo. Katja bo spodrezala jatropo, pravzaprav ta rastlina nima ne vem kakšnih posebnosti pri tem, da jo oskrbimo z vodo, razen tega, da je ta rastlina strupena, pač nekatere rastline so tako močno strupene, da morajo same stati vsaj 24 ur v vodi. Zanimivost je, da ta rastlina izhaja iz Afrike, kjer domačin je njen sok, ker ta rastlina ima tudi gomolj, iz katerega raste to cvetje, uporabljajo v dvojne namene. In sicer lahko v ta sok pomočijo konice puščic, ko gredo na lov, ali pa celo ribiči uporabljajo ta sok, da ga v manjših ribnikih spustijo in ribe so omamljene tako, da imajo priskrbljeno hrano. Tako pripravljena jatropa počaka 24 ur in potem jo mi lahko kombiniramo z drugim cvetjem, vendar jo pri tem ne režemo ponovno. Tako za konec imamo še impozantno cvetje, katerega smo mi vajeni imeti kot lončnico, predvsem s čebulico. To je amarilis, radi ga imamo predvsem zaradi teh čudovitih velikih cvetov. Hipeastrum, tudi vitezova zvezda, kakršnokoli ime pač je. Njegova posebnost je, da ima votlo steblo. Če ga ne odrežemo pravilno, se takole začne steblo lomiti, zato moramo steblo prej ojačati. Vzamemo vodoodporni tejp. Če tega nimate, lahko uporabljate tudi tisto, kar uporabljamo pri beljenju prostorov, bel papirnat trak, ki je samolepilen. S tem smo zdaj mi poskrbeli, da se nam samo steblo ne bo naprej lomilo. In sedaj je posebnost ta, da naravnost odrežemo steblo. Prej smo se učili, da vedno po strani, sedaj pa naravnost. Vendar to še ni dovolj. Namreč, ko se bojo ti cvetovi odprli, so tako težki, da se nam lahko steblo prelomi. Zato je potrebno imeti palico, ki jo dodamo v votlo steblo. Takole pripravljena amarilis. Odstranimo še suhe ovršne liste. In ga damo v posodo. Prej smo pogledali, kako lahko klasično uporabljamo amarilise, da jih damo v vazo. Sedaj vam pa zaupam 2 posebnosti tega cveta. Namreč ena posebnost je, da lahko v to votlo steblo nalijemo vodo. Ojačamo tako, kot smo že prej pogledali z trakom in to rastlino lahko obesimo. Potem tako rastlina obešena cveti, mi pa samo kontroliramo nivo vode v steblu, tako da je vedno dovolj vode. Vendar sedaj bomo uporabili tisto našo igro, ki smo jo že povedali, namreč samo steblo bomo razrezali. Pri tem moramo biti pazljivi,
Amarilis je eno kaličnica in tako nam ne dela problemov, ker ima vse vzporedne žile. In opažate že, da se steblo ukrivlja. Tako pripravljen amarilis najlepše pride do izraza v taki stekleni bučki, kot jo imamo pripravljeno, za dovolj vode. No, sedaj imamo v bistvu razrezan amarilis, ki ga potem nežno položimo v to vodo. S časoma se bojo ti deli sami oblikovali v vzmeti in nam tvorili zelo zanimivo celoto. Takole nam bo trajal amarilis približno en teden. Še vedno je to, če tako pogledamo, nekoliko drastična poškodba, vendar je pa nenavadni izgled in zelo zanimiv kot dekorativni dodatek. Tokrat bomo na pomoč priskočili tudi gledalki iz Maribora. Prosila nas je, če lahko pomagamo presaditi taščin jezik. Kakšna rastlina je taščin jezik, odkot prihaja? Taščin jezik je rastlina, ki domuje v Afriki, se pravi, kot vemo, so pogoji tam suha klima, visoke temperature, toplota in tudi take pogoje ji pač moramo omogočiti približno v stanovanju. In v zimskem času so ogrevani stanovanjski prostori kot nalašč zanjo. Optimalni prostor za vzgojo. Kako pogosto zalivamo sploh taščine jezike in pa različnih oblik so oziroma velikosti? Taščin jezik je pač rastlina, ker nima rada zalivanje. To pomeni, kaj jo v poletnem času zalivamo enkrat tedensko. V zimskem času pač enkrat na 3 tedna. Zdaj odvisno tudi, v kakem stanju je zemlja. Če je mokra, pač jo ne zalivamo dje cajta. Ko pa opazimo, da je zemlja precej suha, jo zalijemo. Rada ima torej sončno mesto? Sončno mesto, temperature naj bojo tam okoli 20 stopinj. In če so zanjo v prostoru primerni pogoji, se bo tudi začela razmnoževati. Tukaj vidimo, da se je kar razrasla, kar nekaj mladih rastlinic je nastalo iz ene. Kaj to pomeni, kdaj jo presajamo? Rastlina drugače ima rada tesen prostor. Praktično presajamo je takrat, ko preraste tisti lonček z nadzemnim delem, potem je čas, da jo razdelimo, tam nekje po 2 letih. Bi tole že lahko presadili? To lahko že presadimo. Pa pokaživa, kako to gre. Pri rastlini odstranimo lonček. Zdaj že vidimo, koreninska gruda je precej prekoreninjena. Potem si pomagamo lahko zelo ostrim nožem. Zberemo del rastline, kateri bomo razdelili. In zdaj praktično odrežemo na ta način, da se ohrani čim več korenin. In v tem primeru imamo eno novo rastlino, za katero je potrebno zbrati optimalni lonček, se pravi, da ni prevelik, oziroma doma lahko imamo tudi kakšen stari lonček, katerega je potrebno povedati obvezno dezinficirati in potem lahko začnemo s presajanjem. Zemlja naj bo precej šotna z enim deležem peska. Tudi dobrodošel je perlit, kateri pobira odvečno količino vlage. Torej, pre zastajanja vode ne mara? Ne mara zastajanja vode. Zemlja naj bo v vsakem primeru propustna. V naš lonček damo en delež zemlje, vzamemo našo novo rastlino, pač pazimo, da paše v lonček, dodamo potrebno količino zemlje. Ko posadimo, na kaj moramo paziti? Ali postavimo ta koreninski sistem popolnoma v zemljo in jo pokrijemo? Ne, v vsakem primeru koreninska gruda naj stoji malo iz zemlje. Naša rastlina je presajena. Če imamo zemljo, katera je mokra, ni potrebno zalivanje. Če pa imamo suho zemljo, čist rahlo zalijemo. Prašne liste Sansevieri obrišemo z vlažno krpo. Zalivamo jih, ko je substrat popolnoma suh. Če jih zalivamo prepogosto in s preveč vode, se na listih pojavijo rjavi madeži ali gnitje, tako kot se je zgodilo pri tej Sansevierii cilindrica. V tem primeru list odrežemo, rastlino pa zalivamo previdneje. Danes bomo pripravili pustne krofke.
ker je pust praktično pred vrati in je dobro, da imamo kakšno sladico za ponuditi, ko pridejo gostje. Sedaj bomo pa kar začeli z delom. Najprej bomo naredili sladke pustne krofke. Začnemo z jajci. Jajca razbijemo. Dodamo mleko. Razžvrkljamo in potem dodamo druge sestavine. Tako, dodamo domači rum, ne preveč, samo toliko, da je za aromo. Potem dodamo rjavi sladkor, tudi ne preveč, zaradi tega, ker ko se cevre, se lahko zažge. Zmešamo, da se sladkor stopi. Dodamo vaniljev sladkor za aromo. Dobro premešamo. Na to dodamo še pecilni moko, bio moko. Pecilni prašek, da ko cvremo, lepo vzhaja. K zmesi za sladke pustne krofke ali miške je Božidar dodal še nekaj mletega cimeta. Podobno pripravimo zmes za slane krofke. Potrebujemo dve jajci, mleko, ekološko pridelano pirino moko, nekaj pecilnega praška in ščepec soli. Gosto zmes z žlico vlivamo v vroče sončnično olje. Krofke odcvremo, maščobo popivnamo s papirnato serveto. Krofke so gotovi, sedaj jih bomo naložili na krožnik, dekorirali. Dodamo smetane. Z baziliko krasimo. Dodamo še malo sadja, maline, kar pač imamo v zmrzovalniku. Da lahko še kakšno žličko marmelade. Rjet je gotovo. Če smo sladke krofke obogatili z marmelado, slane položimo na krožnik s popečeno vegetarijansko pečenico in listnatim ohrovtom. Nanje dodamo vejce ali sesekljana sveža zelišča, origano, rožmarin ali baziliko in zeliščni namaz iz skute in kisle smetane.